Pozdravljeni in dobrodošli. Veseli nas, da ste uspeli priti tako daleč, saj to pomeni, da ste se odločili spremeniti svoje življenje na bolje. Zelo smo veseli za vas. Ste že utrujeni od tega, da se samo prebijate iz meseca v mesec? Ste ujetnik svoje službe in nimate boljše alternative? Ali menite, da ste vredni več? Želite svoje družini zagotoviti več? Si privoščiti počitnice bolj pogosto? Ali pa si želite samo boljši avto? Če na vsa ta vprašanja niste govorili z glasnimi da, ne mudoma prenehajte gledati ta video in se vrnite k temu, kar ste počeli prej. Očitno še niste pripravljeni na spremembe. Vsi tisti, ki vas ne ves glas kričali da, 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 posledite naslednjim korakom, kjer vam bomo razložili, kako preprosto boste dosegli svoje sanje. Upamo, da si boste vzeli naslednjih 5 minut, da vam bomo lahko razložili, kako preprosto je zaslužiti spodoben prihodek zase in za svojo družino v obdobju vašega doma. Če boste pozorno poslušali, boste izvedeli tudi nekaj brezplačnih nasvetov, s katerimi boste lahko spremenili svoje finančno stanje na bolje, tako rekoč preko noči in nemudoma počeli služiti skoraj 2% zaslužke. Naš sistem je skoraj brez tveganja in če ne želite, ne potrebujete storiti nič drugega, kot narediti začetno investicijo, ki vam bo zagarantirala stabilne mesečne prihodke skozi celo leto. Zavedamo se, da ni enostavno spreminjati življenja. Ampak dovolite, da vam povemo nekaj, kar je že pred davnimi časi govoril zelo pameten filozof. Spremembe so edina stalnica v življenju. In to še posebej velja, če želite doseči bogato in polno življenje.